Ana Meta, dijakinja gimnazije Bežigrad v Ljubljani. 2017 si boš gotovo zavedno zapomnila zaradi številnih dosežkov, bronasta medalja in ekipna bronasta medalja na Mednarodni lingvistični olimpijadi v Dublinu. Ana Meta, lingvistika ti je očitno blizu, čeprav razumem, naloge rešujete tako, da je potrebno pravila naloge ugotoviti. Kaj vam je predstavljalo največji izziv? Ja, pri lingvistiki gre v bistvu za to, da moramo ugotoviti pravila nekega neznanega jezika. Ponavadi gre za to, gre za kakšne take plemenske jezike, ki jih govori tudi po 50 ljudi ali manj. In je potem zelo zanimivo, ker je treba samo na osnovi logike ugotoviti pravila in potem recimo posplošiti kakšne stvari, ki smo jih ugotovili. In zelo zanimivo je pa, da je Mednarodna lingvistična olimpijada sestavljena iz dveh delov. In sicer en je individualen, drugi je pa ekipni, kjer mora ekipa skupaj rešiti neko nalogo. In pri tisti nalogi je bilo zelo zanimivo to, kako je treba v bistvu sodelovati. In letos je bila tudi taka naloga, ki je malo neklasična recimo, in sicer je bilo treba povezati emojije z njihovimi opisi v indoneziščini. In to je bilo res tak izziv, ampak očitno smo zelo dobro sodelovali, glede na to, da je slovenska ekipa dosegla zgodovinski uspeh, tretje mesto na svetu. Zelo sodobno tekmovanje, čestitke seveda. Ekipno delo praviš, po moje pozitiven vidik, ker več glav več ve, ampak na drugi strani proti temu, ko tekmuješ sama, veliko več usklajevanja, prilagajanja. Kaj je bolje, kje se bolje znajdeš? Ja, meni je bilo v bistvu še bolj blizu to ekipno tekmovanje, ker sicer je res, da pri individualnem delu recimo lahko delaš kakšne miselne preskoke, pa ni treba vsega ves čas razložiti, ampak pri ekipnem delu je pa res toliko več komunikacije, pa nekako že motivacija je večja, če se lahko pogovarjaš vmes, deliš ideje. In se mi zdi, da je veliko bolj učinkovito bilo in nam je tudi zelo dobro šlo. Lingvistika, torej v Dublinu na Irskem, ampak še druge olimpijade v tujini si odkljukala lansko leto, katere? Ja, v bistvu lani je bilo zame zelo uspešno leto. Uvrstila sem se še na Evropsko dekliško matematično olimpijado v Švici, Srednjeevropsko matematično olimpijado in še na Mednarodno naravoslovno olimpijado. Bravo. Načrti za prihodnost, kaj si želiš, katera destinacija, katero tekmovanje, torej letos? Ja, v bistvu moj letošnji cilj bi bila zelo vesela, če bi mi uspel nekako ponoviti to, kar od lani, da bi se spet uvrstila na lingvistično olimpijado in na te matematični olimpijadi, srednjeevropsko in pa dekliško, potem pa nameravam tudi še naprej nadaljevati in tekmovati predvsem v logiki in matematiki. Tudi mi ti želimo vse najboljše. Ana Meta Dolinar, hvala lepa za obisk. Hvala.